Koša folk in dobrodošli v nov YouTube video. Preden začnemo z današnjim video vlogom, spusti like, spusti subscribe, te dve stvari mi zelo pomagate, da ta video doseže čim več ljudi in da moj channel doseže čim več ljudi. Hvala. Danes folk bo malo bolj vlog style video, ker se mi zdi, da že ful časa nisem pač tako samo vlogal, res sem res vsak video zdaj tako imel, ok, danes bom to in sem zgubil malo ta okus, bi se reklo, realnega chill vloganja. Današnji dan kar zanimiv, z vašim suportom iz tedna v teden sem prišel do tega, da sem dobil nov sponsor oblačil, in sicer, tako da folk, to je ta velika novost, uradno sem del Swy ekipe, res ful hvaležen za priložnost, ful hvaležen za vaš suport. Mogoče boste nekateri bili ono, ja, Swy imajo samo za punce, za fante malo, ful malo. Folk, pripravite se, ker kmalu prihaja prva kolekcija za moške in po tej prihaja veliko oblačil za moške v tistem bodybuilding style, ko sem govoril s temi, ki delajo oblačila, in vidim, da smo nekako na istih idejah, tako da sem šel v Swy z razlogom, ker folk prihajajo res ful dobra bodybuilding, res gym red oblačila, tako da really soon. S tem folk, ko sem v bistvu del Swy ekipe, je tudi po novem aktivna moja Swy koda folk, in sicer MAX10, koda MAX10, ki vam prinese 10% popusta na moško kolekcijo. Za zdaj je samo na moških oblačilih, glede na to, da vem, da me tudi nekatere punce spremljajo. Bom se probal vprašati, če mogoče lahko tudi za punce zrihtamo mojo kodico, da deluje. Tako da to bomo videli. Ampak v glavnem, kodica MAX10 za 10% popusta za zdaj na moško kolekcijo od Swy-ja. Današnji dan, folk, tam imam dve torbi pripravljeni. Ena je z opremo za snemanje, druga je za trening. Tako da ravno kar se odpravljam v fitness, kjer bomo z še enim posebnim gostom, ki ni poseben, ampak v današnjem videu bo poseben, ker ima tudi on en announcement za narediti, snemali TikToke prav za Swy profil in potem bova tudi skupaj odtrenirala en chest and back, po mojem, potem bomo verjetno šla nekaj pojest. Tako da napišite mi v komentar, kaj si mislite o tem ponovnem stilu, da spet probavam čim več vlogat. Zdaj, folk, v zadnjih par tednih sem imel veliko dela in še naslednji teden bom imel veliko dela glede spletne strani, glede moje spletne strani, glede e-programa, ki prihajata zelo hmalo. V bistvu, kar sem hotel reči, da potem, ko launcham spletno stran, v bistvu, ko bom imel malo več časa, glede tega, da ne bom se rabil fokusirati na to spletno stran, na podjetje, na programe, bom po mojem folk probaval res dropat dva videa na teden zdaj poleti, ker hočem res grindat, če sem si vzel čas za snemat videe, to poleti jih bom snemal, tako da cilj je potem, ko se launch spletna stran, dva videa na teden. Gremo kar začeti z današnjim dnevom, z današnjim vlogom in see you on the next stop. Koša folk, jaz. Aha, prst je bil. Koša folk, ja, vada je bil. Koša folk. Skratka. Kaj imaš oblečeno, Leo? To je ena ful lepa Swy brand majčka iz moške kolekcije. Ja, ma čaki malo, povej, kaj se je zgodilo. Jaz sem ponovno tudi sponzoriran Swy brenda. Sem ful ponosen, bomo rekli, na sebe in na pač vse, ki ste mi pomagali priti do tega. Dobre, ja, ne rabi se zjokat zdaj. Ne bom se zjokat. To, top shit, ker so pač njihovi izdelki res ful high quality. In povej, kaj prihaja, ker sigurno kašen kdo, ki je videl, aha, lega on. Ma kaj je z vami? Lega. Si bi na kavici. Kje si, Dylan? Kaj imaš, ti? Nič, kaj. Kardio, te? Ne, noge. Čau. Tako sem na to pameš, pač. Lahko prosim, fok. Pač, lahko pogledajte, koliko je razlika. Ja, tako. Ne. No, v glavnem povej, kaj si začel prej, da verjetno tisti, ki so rekli, ja, smo šli v Swy, ampak nimajo še toliko za moške, ne? Swy brand bo v kratkem izdal, se pravi, bolj oblačila, ki suta pač bodybuilderjem, oziroma pač taka oblačila, ki bih, naprimer, jaz nosil, ful z veseljem, ali pa Max. Skratka, narejene bodo za pač gym in za folk, ki hodi v gym.
ker smo nekako tudi mi dva imela full besedo. Ja, zato ker ideje, ne? Smo se pogovarjali s Petrom in Petra rekla, da pač so na začetku bili full za ta gym, ampak so pošli bolj ta lifestyle nekako opcijo. In mislim, da ta, bomo rekli, prva kolekcija, oni hudi na primer, ki je, pa one dolge hlače, pa tudi te majčke so full malo bolj lifestyle. Mislim, da so vse bolj, ker so full comfy majce. In, ja, mislim, tako oblika, ni ta gym red oblika. Ja, ja, ni ta gym red, pač še bolj kot lifestyle. Tako da če greš ven, če se tako, ne, hangaš, pač komod, znaš te majčke. Ampak če pa hočeš bolj za gym, pa pa pač počakaj na sedno kolekcijo, ker ono bo sick. Catch je v temu, da če ti naročiš, ne vem, Young LA, Gym, še karkoli, imaš ono poštnino, imaš tam nekaj še vse in carino, levo desno. Nema, valjda bi folk raje naročil nek slovenski brand, da dela ja, to quality shit. Plus, je slovenski brand dela quality shit, plus nimaš, nimaš carine in onega vsega tega, in plus, piraš meni Maxa. To sem rekel, da moja koda je Max 10, če želijo mene podpreti je Max 10, če želiste Leota podpreti koda Leo 10. Ja, dajte kar oba. Ker naroči tipo dva orderja, enega Max 10, enega Leo 10. Pol na pol. Mislim, ja, kot se naročali za snemanjem TikToku in kot rečeno, zdaj začnemo s treningom. Leo že trenira, tako da imamo chest and back danes, prsa, hrbet. Po mojem kaj, štiri vaje prsa in tri hrbet, verjetno, ne? Tako da, gremo trenirati. Pred absolutnim failureom. Koliko? Failure? Treniraj do failureom, ali pa postani failure. Sada tako. To je cold, ne, pač. Lej, treniraj do failureom, bi se, največ dva seta. Mogoče kdaj tri, ampak dva seta do failureom. Na vsaki vaj je mogoče različno, če je kakšna bolj specifična, bolj za focus vaj, ne. Načeloma compound vaj je dva seta do failureom. Na WC zbruhat, naprej. Tako je, tako je, ta še radi. Samo to velja. Smetaš na prsa, treba failure, treba bruhanje, treba hardcore. Če ne hardcore, ni več. Tip ima kar zna failure. Zdaj gremo to easy stotko. Potem ene 40 repov, 39 mogoče. To je to. What is it? What is it?
Dve vaje, hrbet, pol spet ena prsa in pol spet hrbet. Tako da zdaj imamo pol apeligno grevanje. Ker smo pa dva skinny bitch. Ura 3. Jaz sem jedel jajce in toast. 800 kalorij imam na sebi. Ja, zdaj. Isto, samo da jaz sem beljak, jaz sem šaman. Jaz sem beljak, jaz sem znamo beljakov, eno jajce in en toast. To je 400. Tako da, in, ok, in prej sem pojedel ono za bejko, za dojenčke. Ja, ja. Gremo jaz. Potem gremo na en cheat meal po dolgem. Jaz nisem imel zdaj ene 3-4 tedne sigurno nisem imel cheat meal. Pač cheat meal. Bulka, ampak že ene 3-4 tedne nisem jedel nek tako umazano hrano. Tako da danes prije prav. Kot sem rekel, po dolgem en cheat meal smo v snack barju v Kopru. Moniki niste z Kopra, preporočam, zelo dobro. Najem vsak si je vzel svoj burger, sweet fries, onion rings in še pertnečke, tako da it's gonna be a good cheat meal. Ura je 4. Jaz sem do zdaj jedel samo zajtrk, prvo jajce in to. Tako da ta cheat meal pride full prav. Leo, mislim, da nima dosti besede, jer zdaj bolj koncentriran na hrano. Jaz tudi. Ne more govoriti. Trebuh je bolj fort. Cheat meal pa sem ful. Jer rotničke so bile malo so razočarali danes. Ampak dobro, se zgodi, kakšen krat ne so bile dobro. Leo še vedno tiho, Leo še vedno v komi zaradi hrane. Ali boš kaj povedal? Je bilo ful top.
razne te perotničke, kot je rekel Max, malo kek, ampak dobro. Malo kek. Ki če ne, to je to, tipo tle, the best thing, te perotničke, ampak danes so malo... Ne. Tako da, cheat meal dan, smo povedali, smo za oba dva anonsali in mojo sponzorstvo in odleva, tako da evo. Skupaj in a new adventure, kot sem rekel, pričakujte res v naslednjih mesecih full novih oblačil. Full. In to top shit oblačil. Pač prihajajo res. Oversize majica, oversize hoodie, short shorts. Tank top si prijeli, slej bojo tudi prišli. Ja. Tako da to bo res bomba, ko pride, tako da stay tuned for Swy's new clothes. To je to od današnjega vloga. Spusti like, kaj lahko pridemo ta video do 300 lajkov. Gremo prav za 300 lajkov, mislim, da ni težko za nov sponsor, announcement, za en res dober trening z Leoto. Klikni subscribe, ful mi pomeni ful folka, več kot 50% folka, ki gleda moje videe, ni subscribeno. Tako da klikni subscribe in pomagaj mi, da do konca poletja zadanemo 5000 subscriberjev. Res bi mi ful pomenilo, tako da pridruži se našemu community-u. To je to od mene, folk, od današnjega vloga, kot veste, vse moje linke skupaj z ponovim svoj linkom masti in the description. To je to od mene, folk, za ta video in se vidimo naslednjo sredo ob 6 v novem YouTube videu.